Mi smo imeli seveda tisto nevšečnost, ko se na Stari mlin potopil, ne? Zdaj je čisto nova zgodba, ki je dejansko zrasla iz stare zgodbe. Jaz rad povem, da ni to samo pridobitev za občino Beltinci, gre verjetno za pridobitev celotne regije, Prekmurja, Pomurja in pa Slovenije, kajti je to edini plavajoči mlin, ki je dejansko del kulturne dediščine, ki je del tradicije. Turizem občine Beltinci temelji na zmeraj inspiracijo vzamemo v kulturne dediščini, tako tudi otok Fižakovci oziroma ponudba otoka sloni na tej dediščini, se pravi mlinarstvo, brodarstvo in pa potem tudi to, kar je povezano z naravo. Obnova je potekala dosti nestresno, sicer gre za netipičen projekt, se pravi ne delamo ga vsak dan, tako da tudi za nas kot izvajalce, da je to bil poseben izziv. To, kar je drugače, kot je bilo nekoč, gre za jekleni skelet oziroma konstrukcijo, večprekatno konstrukcijo, to pomeni, da če bi karkoli se zgodilo, da imajo potem ostali prekati funkcijo, da imamo čas za reševanje. Potem pa smo to jekleno konstrukcijo oblekli z lesom, tako da smo poskušali dobiti tudi videz preteklosti. Zelo smo veseli, da smo ga po 2 letih mukotrpnega dela, prilagajanja seveda naravi, smo torej prišli do veselega trenutka, ko smo predali naš mlin, pa tudi seveda brod tam naprej svojemu namenu. Mi bomo ponujali izkušnje mletja na starodaven način, se pravi tako, da bomo energijo jemali iz reke preko mlinskega kolesa in ga potem spravili na mlinski kamen, tako da lahko tudi dobimo to izkušnjo mletja. Premikanje kolesa uporabljali seveda ne samo za mletje moke, ampak tudi, da bomo poskušali proizvajati električno energijo in s tem narediti ta otok tudi, verjamem, da trajnostni pa seveda samooskrben. Je pomembno biti torej korak s časom in pa seveda tudi gledati nazaj, biti vesel tradicije, biti vesel naše kulturne dediščine, jo oživljati, predvsem pa je tudi živeti.